pozdravljeni, jaz sem Vladislav Stres in hvala, da me je Jaka Furlan povabil in lahko par stvari povem o zelo zahtevni temi. Torej, ne bodite preostri sodniki, pa vseeno bodite ostri in mi povejte svoje mnenje, tako da ga skupaj oblikujemo na koncu kot neko skupno vedenje. Torej, danes je predstavitev tega bagrovskega stolpa in trdim, da moramo problem tega stolpa pač razrešiti. To je nek vozu, eden od teh vozov je tudi tukaj zgore. In ali je že dovolj poštenih ljudi, ne, da si služimo več, je ena od teh poant. Če bi ta kača grizla svoj lastni rep, bi grizla rep zlate kače, ta pa srebrne, svoje k svojim. In morda je tudi tukaj problem, pa si ga bomo ogledali kasneje, pa če kar gremo naprej. No, tukaj pri tem slavni podobitvi babilonskega stolpa bi rad povedal naslednje, da ni da je treba ločiti neko zdravo jedro in da je treba vedeti, kaj je v tem tukaj, kar je gnilega, kar je takega, da truhni, da sproti tudi se sipa to našo civilizacijo. Kje so ti problemi? Kaj je tukaj vmes? Čeprav vidimo, da neko jedro če vedno se tukaj le razvija na sredini, bi postavil vprašanje, ali je razpad jezikov, kar je znano v Bibliji, razpad tudi znanj, komunikacij, vedenj. In če je to res, potem pomeni, da naši glavni psihoanalitiki, filozofi in tako naprej v časovnih pasovih sicer niso sposobni narediti nekega sožitja, nekega klenega sodelovanja, kar bi tudi ta simbol spremenilo v neko mogočno zgradbo. Pa, če gremo naprej iz tega Boševega sistema, no, torej, tukaj začne se Babilonija nekako za časa Hamurabija, pa verjetno že prej, torej je bil tudi rabin, rabi, ne? In Babilon se je imenoval različno, tudi Babilini. Tukaj veliko ne vem, ampak postavljan je bil Babel stolp. Torej, Babel pomeni bel, Babel, ba je duša, bela duša. Samo bela duša lahko zgradi neko os v neki skupnosti, ki dejansko gradi neko veličastno zgradbo v vseh pomenih besede, tako blaginje, kot tudi znanja. In če gremo kar naprej, no, tukaj je pa že pred nami pa konkretna upodobitev babilonskega stolpa. Postala je dostopna šele leta 2010, oziroma natisneno, no, je bilo kasneje še malce kasneje. In je v bistvu upodobitev, Nakubo Nazarjeva upodobitev babilonskega stolpa tudi uradno. Tako da je tukaj prerisano, koliko so zmogli, slika ni ravno briljantna. In tukaj imamo v bistvu tri stvari, izvemo. Na eni strani, da je bilo 7 stopnic ali nivojev in da je ta spodnji nivo malce večji. In vidimo še nekaj, da je še duhovni nivo z svetiščem zgore, torej duhovni nivo izjemno poudarjen v teh klesanim reljefu. Zanimivo je tudi to, da je ta svečenik izjemno visok, da ima kapo, ki je mitra in je ta kapa združena v neko stolpičasto obliko Ozirisove krone. Zanimivo je tudi to, da ima v rokah sulico,
Čeprav moram priznati, da sem to sam dorisal, ampak iz tega se tudi vidi, da je surica. Tega niso hoteli narediti, zato ker bi ljudje preveč zvedali. Se pa vidi, da je surica. No, to je moj popravek in ga povem. Bomo kasneje videli, v čem je štos. Skratka, trdim, da je sam vladar, ki je vse veden, kajti to je njegova kapa, pač ve o strukturi sveta, ima neko celovito teorijo, zato ta kapa mitra, ki jo imajo tudi današnji papeži, kot veste, čeprav se je zadnji temu že odrekel za javno porabo, je v višini tega duhovnega stolpa na nebu, kajti stolp je bil na zemlji in na nebu. In to tudi piše tukaj nekaj podobnega. To pomeni, da so ljudje komunicirali z nebom. Poskušali so, pa zdaj poglejmo, kaj so dejansko počeli. Če gremo še naprej. Tukaj je pa spet zgodba o kači. Čeprav tole je pa prerisano in je pač iz ene od knjig. V Britanskem muzeju pač imajo, upajmo, tudi original, drugače pa je iz knjige to prekopirano. Slika ni najbolj detaljno narisana, ampak je pa zanimiva. Torej, dejansko je sumerska, starosumerska, in govori o tem, da človek drži samega sebe, torej kačo za vrat. Kaj bi to pomenilo? Trtica je simbol naše zgodovine. In našo zgodovino moramo nekako krotiti. Kajti zgodovina človeštva in sploh zgodovina živali je bila zgodovina grobosti, ki pa se počasi razvija v neko višjo obliko sodelovanja. Zdaj, koliko je resnice na tem, pustimo se presenetati. Torej, tudi tukaj je poudarjena trtica, ne? Ampak z krila vedno govorijo, da prehajamo na področje nekega videnja, neke transcendence, nekega občutja. Torej, letimo z mislimi, ne? Predstavljamo si. To pomeni, vizualiziraš, predstavljaš si, si v duhovnem polju. Trtice v tem primeru, ne? Ker je zopet tukaj. No, pa pojdimo malce naprej, ker je to malce zapleteno. Zigurati so bili zelo zanimljiva oblika, ki je tudi temelj babilonskega stolpa samega. Babilonski stolp smo videli s tistimi sicer sedmimi plus duhovna dimenzija, je stal v bistvu dva zigurata, ne, lahko rečemo. No, in prva zanimljivost, to je tudi prerisano, pa bomo pogledali tudi konkretno, je pač ta zigurat iz Sumerije, da so vse stranice usmerjene sever, jug, vzhod, zahod. To je dejstvo, ki ni sporno. Pa gremo naprej. Zanimiva je tudi tale zvezdica zgoraj, ki je pa v bistvu nekako osem kraka, ne, zvezda. In res sumerska zvezda, logotip njihov je osemkratna zvezda, si se bomo tudi gledal. Torej, trdim, da so sumerci imeli za zigurate kot skladišče. Torej, spodaj je bilo žita za sedem sušnih let in več. To je bil namen. No, potem so bile morda knjižnice ali kaj druga in tako naprej. Skratka, to je bilo v bistvu civilizacijska knjižnica in zaloga hrane in še marsikaj več. Na vrhu pa seveda največ, kar so premogli od znanstvenikov in duhovnosti. Pa je zanimivo, da bi vam povedal še, da so zigurate, ne? Tukaj imate ur, ne? Tudi v sami besedi, da so jih imenovali še. Š je tipična črka za šum, za veter. Š.
Danes je še zapisan v Eš. Ampak ljudje so takrat brali iz desne proti levi. Zato je slovenska beseda še v bistvu izraz za zigurat. Sumersko. Ni na ni. Torej, še pomeni veter, ki dobi in ustvarjuje E. E je v bistvu pa simbol grablic, simbol drobirja, kajti, ko lepo zgrabiš svoj vrt, dobiš lep prostor za sajenje česarkoli. Ne? Torej, E je zdrobiti, drobir. Tudi matematični simbol je, je, i, e, ne? Skratka, je usklajevanje poravnavanja svetlobe i. Kajti i je pa simbol svetlobe. No, tako da vam mečkan povem, skratka, drobiti v prah in iz tega prahu zgraditi nove kreacije. Ne? Je pa, recimo, zopet ta š, dejansko odpiha in spiha kot prah iz skalovja preko stoletij. Pojdimo naprej. Skratka, tukaj še enkrat povem, da so Babilonci so pa pač imenovali tudi šupa. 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 Kaj pomeni slovensko šupa? No, skratka, fonološko razloženo, ne, z je strela, ok? Strela, svetlobe, razmislekov, razmislekov, ur, ne? Torej, k je glava, razmislek, ne? Zato pa imamo tudi poglavarje loše g, ne, se ne gojem. No, torej, šupa je pa veter š, ki upa, ne? Ok, torej, oni so upali, bili so neko upanje in bili so tudi šupa. No, skratka, mi poznamo samo besedo žik, sicer je tukaj ž, ni z, a ne? In je to žigurat, gurati, guraj, guraj dalje, ne? Skratka, to je pa alta ura, ne, gurati oziroma alta. Žigamo s palicami, to je še stara slovenska beseda, žiganje, zažigati, skratka, tukaj so podobne besede, kot je zigurat oziroma žigurat, žigati, ne. No, pa si pogledamo še, šupa je pa po slovenskem jeziku, objavljena pač knjižnem jeziku oziroma slovarju, je lopa ali drvarnica s pripihom. Pa si jo pogledamo, če pitamo. To je šupa. Ja, pripih š, veter, gre skozi, ne. Pa gremo še, ona upa, ne, polnica. Ok, pa gremo naprej. Skratka, zigurati so bili dejansko združitev, torej, kaj hoče žito, ki je tukaj, a ne, in ta materialnost, se ustvarjuje s tem, kar hoče duhovnost. Tukaj imamo pa upodobitev božanskega taranisa, ki sem mu tudi rekel, oziroma sin Arat, torej sin, ker so brali z desne proti levi, je sin Arat. In je torej tudi Jupiter, samo so pač več tam zapletene še preletanke. Jupiter je Reti, eno se bere s tem, eno pa s tem. To smo mi. In Zeus je v bistvu zopet lahko premetanka S, V, E, Z, sve Z. Sve je Z. Sve, svet, svečenik, sve. Okay. Skratka, tukaj imam eno drugo znanje še v ozadju, pa ne bi o tem veliko govoril. Sam želel sem povedati, povdariti, da je ta strela v bistvu neka zapoved, neke večje zapraviše zagonitosti sveta, ki se uveljavlja v materialnem in da so to oni združevali med seboj. Torej, če gremo naprej v tole, skratka,
sama povezanost neba in zemlje, oziroma ta težnja, da bi svet gledali celovito, da ne bi gledali osko samo svojega kraja, samo zemeljskega, ampak so menili, da je zemlja pač del vesolja in da je treba tudi na to malce razmišljati o tem, so v bistvu je upodobljeno tukaj. To pa tudi Kamanova upodobitev, ko dejansko se te cvetovi nebesni in zemljski hočejo povezati med seboj. Če gremo zdaj mogoče še naprej, ampak vidite to, ne? Tukaj je ta ženski princip, tukaj je ta moški princip, to je ta drugačna cvetova, ne? Drugačna tipologija cvetov. In obenem pa neka močna sila povezovanja tega, kar je zgoraj in tega, kar je spodaj. Ne? Je ta pa tako ultimo, ne? Zdaj, da so tukaj še ene posebnosti, ki si bi težko zdaj vtikal, ker je stvar še bolj zapletena, ker je tudi razvoj spolov v zadnjem. No, zanimivo je, da je grobnica Cyrusa Velikega, perskega kralja, zelo podobna temu barbarskemu stolpiču. Čeprav je tukaj res samo šest stopnic, ne sedem, oziroma sedma je pač lahko rečemo tudi ta stavba, potem je pa isto. No, in gledamo istorij Sarnarisa je pa pač na ta način vidno. Pomeni, da se zelo dobro ve, kako je babilonski stavb zgledal in da so v bistvu skozi lažje, da ne gremo. No, gremo naprej. Tukaj smo pa pri cerkvi svetega Petra v Ljubljani. In tudi tukaj bomo videli, da je upodobljen babilonski stolp, ker je presenetljivo blizu. Ker smo tudi pri nas, vidimo zopet to mitro z tremi nivoji, kot popolnoma sklopljeno. Meri neko absolutno znanje in vedenje. In če gremo naprej. No in tukaj pa res vidimo ta babilonski stolp, ki ima točno zopet zanimivo teh sedem stopnic. Skratka, na vrhu stolpa je bila opica, ki jo je ta sveti Peter pač seveda tudi vrgel iz svojega prestola. Tukaj je neka kaldejska svečenica, ki jo pač izganjajo nekega hudega duha ali kakorkoli, to cerkev poimenuje. No, torej, pride mož z Biblijo, na katero se sklicuje, obsijar in enostavno onemogoči delovanje gradnjo tega stolpa. Oziroma, stolp niso stopnice, stolp so te ljudje, ki so zbegani, ki so nekako nepovezani, ki so osamljeni večji. Ne sodelujejo. Ja, ne sodelujoči. Skratka, stolp ni kamen. Stolp je sposobnost komunikacije med ljudmi in njihova povezanost. Pa vidimo spet torej naprej in tukaj vidimo, Jezus je Zus. On je Zeus. Je Zus. Skratka, nekako imate svojega preroka, izvolite ga. Izvolite ga, pač, če ga hočete imeti, ga imejte. Kakor ste ga izdali in tako naprej. Skratka, Jezus je torej Iezus, ne? I je svetloba. Tisti, ki je svetloba, Zeusa. No, sveti Peter so pa tudi zanimive premetanke. Skratka, sveti Peter je prvi sveti I, ne? Sveti, svet, I. Sveti I, ne? I je luč, ne? Ampak Peter je pa eter. Je posod. Oziroma Petra, ne? Ker vemo, da je v bistvu prvotno in drugi dne svetega Petra je bil tudi Petra, zato so zgradili tudi svetišča tako imenovanimi imeni. No, torej petkrat Ra, petkrat Sonce. Peter se je imenoval Simon. Če Simon obrnemo, kot dobimo nomis,
Torej, tisti, ki daje imena. In, in ni tukaj Jezus, tukaj je Peter, Simon, Nomis. Skratka, on je vrhovni sodnik med dobrim in zlim, torej je Zus, tudi on sam je Zus, to je Zeus, to je pa je Zeus. Je Zus. Ne? No, kot par kecnih zadev in samo sveti Peter ima v par zlate ključe. Torej tiste, ki odklenijo res resnico. Čeprav seveda pomešani jeziki tega našega babilonskega lonca, ne? Seveda interpretirajo potem vsak po svoje. Ne? Torej interpretirajo, da je pač Jezus njemu dal ključe, pa gor pa dal kdo je komu. Skratka, ni da ni. Preroka in človeka poštenosti beline imajo pa še danes seveda najraje na križu. Ne? Tako kot so ga imeli tudi takrat, zaradi tega se mu je pa odrekel. Skratka, nisi prepričal nobenega. Ali pa zelo malo ljudi. Ne? Večine nisi pripričal, bi točno je rekli. Ne? Zato je to upadalo vse skupaj po tej logiki. Torej, on je ta, tale je pa ta. Ne? Pa gremo naprej. Tukaj je še malo zanimivejše. Skratka, pač piše, kje je posamezna zadeva vzeta. Tukaj je iz Irske, tukaj je San Francisco. In tukaj je pa sedež svetega Petra v Vatikanu. In če pogledamo stol, dobimo neko zanimivost stola. Dobimo važdo, dobimo strelo. Samo treba je pa res pogledati. Ne? Pomeni, da je on Zeus. No, gremo naprej. Torej, zopet, ne? Šef, ne? Pa eden, ki je bil mazinjen, ne? Od šefa, s svetim duhom, ne? Ali pa malo s čim lahko. No ja, skratka, v bistvu je babilonski stol povezan z pomešanjem jezikov in znanj in simbolov, kajti vse besede so simboli, s katerimi se mi pogovarjamo. Bili so eno ljudstvo, torej ta mitra je sklopljena, ne? Ker so se vsi razumeli in poznali, bili so v enem domu. Kajti ta mitra je tudi simbol občestva, ki je v nekem domu. Skratka, napovedano je bilo, pridite, pojdimo dol. V Bibliji piše zanimivo, ne? Stopimo dol. Torej v slovenskem znanem prevodu oziroma v tem prevodu tukaj zgoraj. To pomeni, da je to množinska oblika. In še tega noben ne vidi. Skratka, ni stopil Bog dol, ampak jih je pa kar nekaj bogov. Ne? Zmešajmo jim govor. Kako boš zmešal govor? Tako, da pač daš možnosti na izbiro, daš možnosti desetih različnih simbolov in eden zagrab enega, drugega, tretjega. Nekateri zagrabijo napačnega. Ne? In potem se borijo med seboj, kdo ima prav, ampak nihče ne vidi, kaj sploh je prav, ali pa večina ne vidi. Ne? In tako potem razpade jezik, ker jim daš več možnosti. Jel se reče kafa ili kava, ne? In potem se tam kregajo med sabo, do nedogleda, ker sploh ne razumejo, zakaj se gre. Ne? In potem jezik razpade. No, skratka, in so nehali zidati mesto, ne? Kajti babilonski stol ni bil stol, ampak očitno je bil mesto. Ne? Torej, civilizacijo so nehali graditi kot neko skupno dom. Pa, pojdimo naprej. No, in zanimivo, kaj so počeli za vsemi, ki so imeli kakšne rožičke na glavi. Ki so dejansko bili malce duhovna moč, kajti biti eter, a ne, veter, pomeni, da si duhovna moč. No in take so pač vezali na olke, na tak način, starodavno. Tukaj spodaj je pa slabo, vidno je pa ovnova glava,
Torej, čreva in ovnova glava, na kateri je pač stal, so počasi povzela in je izgubil možnost, da bi se dvignil, da bi se dvigal telo, je pač se raztegovalo in tukaj se je potem zadušil. Na oljko je bil pribit tudi Jezus s svojo slavno prečko, ki jo je nosil, torej ni nosil križa. Sam ni moral na križa, ni moral. Tudi to, verjetno. Pač vprašanje, kaj se dogaja, no, ampak tukaj imamo v bistvu enega, ki je bil svečenik Zeusa, verjetno. Ne? In imenujejo ga sicer satir, ne? In je to v Getijevi vili pač ta upodobitev, ta druga je pa v Lugru. In to je Janez Krstnik. Kratka, spet tukaj Peter Bruegel, še ena druga upodobitev. In samo tako, da se malce vidi kot neko križišče, neko os. Ljudje so začeli hoditi mimo tega velikega problema in ga nočejo več obravnavati. Hodimo še dalje. Silno veliko, torej, upodobitev, ta je pa v obliki stožca. Tukaj pa vidimo, ne, kot mitra. Če to izbrišemo vse te vhode. Ampak tukaj zgore zopet nekaj ne funkcionira. To pomeni, da ni osišča, da ni tistih ključnih, končnih ciljev dovolj dobro določenih. Naprej. Tukaj je nekdo izrisal natančne dimenzije tega stolpa. To je sicer v Unčah, ampak je pa izrisan. Ne? Pa gremo še naprej lahko. Zanimivo je, da smo govorili o tistim človeku s sulico, da je v bistvu predstavlja sam babilonski stolp ali njegov center, njegov os, ki pa ni ravno funkcioniral, ampak skušal je, da funkcionira. No in tukaj je zanimivo, da imamo ta osišča in te konice sulic, na veliko različnih načinov upodobljenih. Tukaj je v hieroglifih z zanimivim bojem spodaj, oziroma če to nimo, pač neke dve nožice, pa ki je bolj po. Zanimivo je pa, da je tudi v sumerskih kuduru imenovanih izdelkih kot nek vrh nad tem. Kot ta duhovna os prodiranja proti nebu, oziroma na nebu, ki je mišljeno. In to je simbol česa. Horusovega očesa. Čudno, ne? Tako, kako čudno gledamo. Lej, pogled, tega, usta. Enostavno. To je simbol ustnic in to je simbol tudi ljubezni. Rada imam to. A to boli jezik mogoče ta puščica? Ta puščica je samo nek dodatni simbol, lahko si tudi priluknaš in imaš pač nek dodatni simbol skozi skratka usta. Ne? Hodimo raj še naprej. Tukaj imamo pa v Uxmalu, v Mehiki imamo to upodobitev kot del vladne palače v Uxmalu, stare palače Aztekov. To je isto, to ali to. Res pa je, da je to vod. Vidimo naprej. Tudi tu imamo kar nekaj takih upodobitev. V tem primeru malce drugačna upodobitev v samih hieroglifih, ki pa pomeni, da je puščica, ki je ranjena. To pomeni, da je nekako nedograjen ta stolp. In to pomeni želeti si, da bi se to zgodilo. To je čebel, pomeni dobiti vase.
to znanje tega stolpa. To je sonce i neko, nek sin, neka središče, neka, neka nova možnost, ki gradi stolp, ki še ni narejen, kar želim uresničiti oziroma konzumirati v končni fazi v celoto, tako da bo zgrajen tudi dodatna krona, ki je pa mitra. Kajti tukaj imamo dve krone. Ta osnovna krona je krona, ki jo danes papeži poznajo kot tista ribasta zadeva, ne, ki je odprta zgoraj, ki je ki je dejansko mitra, pardon, tiara je to, ne, ta druga je tiara, ki je sklopena, se upravičujem na svoji napake. Torej, faraona krone sta tudi dve, ne, rečejo spodnjega in zgornjega Egipta, ena je čebr, druga je Ozirisova krona in ta Ozirisova je v bistvu tiara, tista čebr je pa v bistvu mitra. Samo mečka drugače je upodobljena pri papeži. To je ista zgodba. Zanimiv je tudi ta tempel v Libiji, ko dejansko vidimo zopet neko osišče, ki je ki prav tako spominja na to puščico in tudi v templju Niko na Japonskem je recimo zanimiva palica, ki jo drži v rokah. Ta, to bitje moško z močno podarjenimi prsti. Pa gremo zopet, tudi tukaj je ta mitra datas, ne, zopet sedem nivojev tega, tega stebra, na vrhu katerega pač mitra datas debatira s Herpesom. Gremo naprej. Zanimivo je, da imamo v Barceloni novejši kip fasces, butavice, ki pa ima na vrhu to upodobitev, ki je zopet precej spominja na vse, kar sem pregovoril. Svetišče v Novi Gvineji, zopet neverjetno podobnost temu, kar sem prej razlagal, čeprav tukaj ni bojo več. In tudi v muzeju v Istanbulu dobimo isto zgodbo, kot smo prej gledali na Kuduru, s tem, da je ta sumerska upodobitev najmanj 2500 pred novim štetjem, ta upodobitev je pa okrog 3. stoletja pred novim štetjem. Skratka, razlike so v tisoč let, ampak je upodobitev ista. S tem, da je zopet problem kače, pa prisotno zraven. Pa gremo spet še naprej. Ja, tukaj imamo lepo Vatikan, kot neko ključavnico in se lepo vidi, da je tukaj vložišče na ključ. Ne? To je k ključi, k ključ. Ne? In enostavno se ta ključ tudi ima mehanizem, ključavnica ima mehanizem, to je Sikstinska kapela in se odpre znanje, ko ga nasrediš na obelisk na sredi. Obelisk je pa egipčanski. No, gremo še naprej. In tukaj imamo v bistvu tudi razvidno sumersko zvezdo sredi Vatikana. Ne? To je osemkraka zvezda. Res je, nihče bo danes ne bo priznal, da je to to. Ne? Ker so ta središče zbrisali in so druge kote naredili, spod, da se ljudje zmenijo. Ampak tako je. Tako je narejeno. In ta zvezda je ta zvezda. Ta zvezda je tudi na Wikipediji ali kjerkoli malce obrnjena. Jaz sem jo obrnil tako, kot je prav. Ker je tudi to narobe obrnjeno zato, da se zamede znanje. Ampak tukaj imamo v bistvu tri šivanke. Ena šivanka, druga šivanka, tretja in četrta, ki vse skupaj združijo v zvezdi. No, problem je pa dejansko v tej morda zgornji šivanki, in iz te zgornje šivanke smo naredili P. To pomeni, da je ta Pax Christi, ne, je dejansko stara sumerska zvezda, ki pa so ji izbrisali seveda ta srednji del, zato da je malce
nenavadno, malce nenavadno, malce drugačna. Tako da je prvi ritem bil mišljen v pesmi, da je v bistvu tole ključ, katerega se išče in se ga ne najde, torej povezano z nebom nimajo več današnji katoličani. Ali tega ključa nimajo. Ne? Pa pojdimo naprej. No in ta ključ vidimo tukaj. Ta P, ta Pax. Ne? Ampak to je pa zdaj problem. Zato ker je to 2300 pred novim štetjem. Ta je tudi pita. V zadnju je sicer zahtevna zgodba, na tem sumerskem pečatniku. Tukaj je vedno, če takole narediš, meni, da prebijaš. Ne? To je pač rokoborski način bojevanja. Tukaj je prišlo do bojevanja z atlantickim kraljem, ki pa si je postavil meje svoje nedostopnosti. No, pojdimo dalje. Torej, danes so papeži obsedeni z svojimi tiarami. Prej sem narobe povedal, sem govoril o mitrah. To so tiare papežev. Ampak zanimivo, da je pa to čelada Sargona, drugega. Spet, to imate v Čikagu, ne vem, kaj to počne v Čikagu, v ZDA, če je pa iz Persije. Ne bi bilo v Persiji. Ukrajni so bili. No, lahko pa bi imeli oni kopije ali obratno, vse kopije bi morali da so v Persiji. Ampak še bolj zanimivo pa je, da imamo tukaj atlantitske kralje, ki imajo prav tako zanimive čelade. In ta ima tri nivoje, s četrtim, ki je problematičen. Ta pa ima štiri nivoje. Štiri nivoje, kot so tudi štiri igre te zvezde. Še tole nadaljujem. Torej, kaj pomeni tale gesta? Tole. Moli. Tako so svoj čas molili. Moli. In to molim na štirih, tale na treh nivojih. K ima tudi nek kanal za tisto, da pride do njegove glasbe. No, pojdimo torej naprej. Pa si bomo večkrat ogledali, kako so Sumerci pomenovali Boga. Torej, še enkrat, stare pisave so se brale, torej drugače kot danes, ravno obratno. Iz desne proti lini. Šele Babilonci obrnejo ta način. Seveda še, marsikje tudi med slovenščino najde, ne, da se berejo besede tudi iz druge strane. No in oni so imeli skratka glavnega boga, prvega ali božanstva, kako ki se je imenoval Um Man. Zdaj vemo, da je angliščina ukradla to besedo man, pa je pač man imajo v angliščini. Ampak um imamo pa še vedno, ne? Um. Imamo um. Razum. Umevamo. Umevanje. No in njihovo zapis njihovega imena sumerskega, prvega boga, božanstva, je Namu. Ampak mi beremo, kot pravimo iz desne proti levi. Zato je to obrnjeno. In isto je z Anu, ki je simbol neba. Ne? Je Um. Skratka, U je V. V templju prostora. Kaj ti? A je prostor, ki se lahko dvigne ali spusti, potem je manjši prostor, če se dvigne večji. M je harmonija, kar je logično, že vredno tudi osem staviti. Skratka, tam, kjer je usklajenost, torej v M, harmonija, prostora, templja. Kjer je usklajena do ravni svetosti, oziroma kjer je harmonija harmonije, torej dvakrat podajemo, to pomeni res harmonija v harmoniji še, do ravni svetosti je tempel, je centralna zvezda. To je neko
oni po tem imenu, če je to količka res, kar govorim, da so oni v bistvu častili harmonijo, usklajenost, sodelovanje, storjočeš dopolnevanje. Ne? Ampak to na dveh ravneh, ne samo na tej dogovorni ravni, ampak so šli globje in globje. Ne? Harmonija, harmonije. Torej, dajmo še naprej iti v to dopolnjevočost. Nismo zadovoljni, bodimo dalje. To je še boljše dopolnjevanje. No, gremo naprej. Če njihov simbol, recimo, petr. No in res, bili so izjemno predano verni. Tukaj sicer se dva borita med sabo, pa niti ne hudo, a ne? V bistvu se bolj merita, kdo je boljši v dojemanju sporočil neba. Kaj ti vaza je nam reč, je v, to je vaza, v. Lahko rečemo tudi uaza. No in tukaj je zopet v nekem povsem brezveznem muzeju, ko bi mogla biti zopet seveda v Uru, ne, ne pa v Nemčiji. Ali pa vsaj kopija bi morala biti v Uru. Ne. No in tukaj imamo še eno upodobitev človeka vaze, pa je v Chicago, zopet vse je pokradeno. Ampak, se pravi, moral bi omogočati informacije in resnično bi morali vsaj kopije, izvir, dobre kopije dati tja, kjer so bile. Naprej. Tukaj je pač zanimivo, kako je ta zvezdica ne, prepodla, oziroma je del njegovega osnovnega razmisleka tega svečenika. Tukaj imamo pa zopet človeka kačo. In nek boj, skriti boj med tem dvema to sekirco, kakoli ima v rokah in pustiti moje drevo, ne, pri miru, ne za njega zanimati. Pa gremo še naprej. Čeprav tukaj vidimo, no, sicer nekoga je pri, pripeljal sabo na sojenje. On je v bistvu sodnik. Ne. Vse bomo kasneje videli še bolj natančno. Tukaj je en zanimiv simbol, ki smo ga že v bistvu malce videli. V Indiji je tudi veliko krat upodobljen pri Šini in tako naprej. To je simbol česa. Važdra je, tako se nekaj podobnega reče. Škoda, ker nimam s seboj, da bi vam pač pokazal. Poznate ta simbol? No, tukaj imamo pa, torej, to zvezdo bom prenesel kot strelo dol. Ne? Dol bom udaril. Ne? No in tukaj imamo človeka kača, ki časti sumersko zvezdo in tukaj je nekdo, ki časti neko lunasto obliko in obadva in je tudi sedina prestolu za štirimi, simbolom štirih elementov. Pa za njim je prav tako ista simbolika Zeusa, to je simbol Zeusa. Ne? Oziroma te strele, ognjene strele, zapovedi, neba, oba dva sta vladarja. Lahko sta, kaj je pavr, kako foli. Gremo spet. A ja, kurita ove, tukaj je pa v bistvu zelo zanimivo. Tukaj imamo v bistvu nekaj zelo podobnega, kar smo Slovenci imeli nekoč kot objekt tudi na Gosposvetskem polju. To je v bistvu sicer malo više, ampak se da tudi vsest na to. Ne? To je v bistvu simbol tega knježjega kamna. In one dva kurta ogen. Tle se silno slabo vidi, ampak dejansko kurta nek ogen na tem kamnu. To je v bistvu je kamen, tale stebr, stebrič simbolizira os, neko centralnost, os, in sveti ogen je v tisti os. In potem imamo na levi osemkratno zvezdo, na desni pa to sta kaj, Luna in Sonce? Tukaj je sama ta središnja, centralna zvezda razmisleka, a ne? Trikrat ponovljena, tudi za njim, ampak tukaj je pa še simbol Lune kot, kot potovanja, kot umestnega faktorja za potovanje, ki je kot ladica, ne? Ker Luna ni nikoli takšna. Ne? Tukaj je zvrnjena, to je ta islamska Luna, ne? Ki pa je pač zvrnjena navzdol v simbol čovnička, potovanja.
kasneje. Izis, lahko, verjetno, ne vem veliko. Gremo naprej. To je spet takrat bil. No, tukaj še enkrat poudarjam, da je to silno podobno temu prejšnjemu simbolu. Sedem jih je. Tisti važni, a ne? Točno, odlično si rekel. Ja? In tukaj je simbol cveta ali štirih elementov, to, in tako naprej. Ne? Skratka, ampak to je prestol svetega Petra v Vatikanu. Gremo naprej. No, tukaj imamo pa, zdaj pa malo močnejša stvari. Skratka, to je pa zdaj simbol Vesomerca. Kdo so bili ti ljudje? No in, ja, in tukaj vidimo simbol vode, tukaj imamo na naši zastavi sicer samo dva, prejšnja zastava je imela tri valovnice, ki je simbolizirala tudi morje, ne samo reka. Ne? Okay. No, ampak tukaj imamo simbol žita, pol, ki je tudi simbol samega glavnika in česanja. Tukaj imamo Petrovo zvezdo in to dvojno. Mislim, Petrov križ, pardon, in to dvojni. Torej, križ v križu. Ja, in problem pa je, da je to 3000 pred novim štetjem. Ja, lepa stvar, fantastičen simbol. S tem, da je tukaj še urejeno tako, da imamo tukaj stator in tukaj je rotor. Torej, še elektrika zadnje. Kje je močno? Ja. Tako nekako. Skratka, to so nežaje sisteme. Je pa simbolika, torej ni. Iz te slike elektrika ne more prideti, ampak ja, iz vizualizacije pa verjetno že kaj. Pojmo še naprej. No, tukaj imamo pa eno pesnico. Sama beseda veter je v e telo, ne? Oziroma eter, v eter tudi. Ne? Skratka, veter gre nekako v telo. No, tukaj je zanimiva pesem, kajti če pogledamo ta prvi simbol iz tega skupnega, celovitega, vidimo, da so to lasje. Če ti veter dejansko močno fena, ne, in če imaš daljše lasje, se zgodi pri dekletih tudi to, ne, da je v vetru so lasje. Na tak način. Plapolar, kot zastava. Roke so malo čudne, pa bi povedal samo pesem. Vse štiri strani sveta, vsaka svoj veter da. Ena prepiha ti oči, druga prepiha, da vidiš lobit stvari. Druga prepiha ti kosti, da še bolj trden si. Tretja ti kravžlja možgane, da vse enostavnejše postane. Četrta pa kar celega te rada ima, prepoji in te vsega uvedi. In potem imamo še tole upodobitev, total čudno. S to prvo sem hotel povedati, da si v vetru, ki te dejansko oblikuje, ti prepiha oči, te prepiha do kosti, ti kravžlja možgane. Skratka, veter nas oblikuje. Veter te naših okoliščin, okolja. Lahko veter tudi kanaliziranja teh energij, kot so oni to počeli s to vazo na glavi. Ne? Tukaj pa dobimo eno črko, kjero? Z. Z. Da, tudi S včasih tako piše, ampak Z. A ni zanimivo? S strelo prizemljen, v skrivnosti njene posvečen, letim v stvari krog sebe. Na vse strani, da ljubezni svoje najdem, zberem, vršo radosti. Skratka, čist odbita zadeva. Danes še za današnji časi, ki smo tako odbitih risank je gledali in odbitih filmih pač halicinira, se ne zdima čudim, da bi imel nekdo štiri pare kril.
da bi bil Z, da bi bil U, da bi bil tudi S. Bi bil kot, da je to Zeus. Pojdimo še naprej. Ja, torej, to je pa še malo povečano iz sumerskih simbolov, ki sem prej malce razlagal. Skratka, vidi se, da je izjemno zapleteno, vidi se, da je veter zelo na visokem mestu. Zato sem tudi povedal, da so imenovali zigurati z eš, oziroma, če točno ne povemo še, ne? In da je še veter. In vidimo, da so želeli leteti, duhovno leteti in doživeti to strelo. Pa pojedimo naprej. Zanimivo pa je še nekaj, da na velikonočnih otokih dobimo takle kip. Res je, da je treba poslikati v hrbet, da to sploh vidimo. Ampak tudi tukaj, prvič, silno podobna ta puščica, silno podobna temu, kar smo prej govorili, oziroma neko drevo na plavo, ki kar ima ta obadva. In silno zanimivo, da so ljudje sebe upodabljali z ptičjimi kljuni in ptičjimi glavami. Kaj ti ptice vseeno nimajo nog in rok. In zelo zanimivo je, da skačeta gor. Katemu rada bi bila ta ptič, ki je oblikovan v obliki srčka z svojimi krili. In to je Ahui v nadvikonočnem otoku Rapa Nui. Zabiva je tudi ta krog, ki simbolizira celovitost zemljo in celok. Torej, ptiči človek. In tam imajo tudi rituale ptičega človeka. Torej, ko vsako leto skačejo v vodo, da priplavajo in prinesejo iz bližnjih čeri pač jajce, čile in podobno. Ne? Torej, to oni še danes turistom z veseljem pokažemo. Torej, za simboliko tetovaže ptičega človeka. Gremo naprej. Tole je pa zopet zanimivo upodobitev ptice, ki nima kaj početi na grobu, v Anatoliji. Torej, v Anatoliji so najdel resnično strahovito stare stvari. V tem primeru, skratka, ocenjujejo po plasteh zemlje in tega, ko so tam našli na najmanj 6500 pred novim štetjem. No in grobišča, torej nagrobniki, so opremljeni z zanimivimi reljefi, piktografiji in podobno, ali piktogrami. No in eden od teh je pač zopet upodablja ptico. In zelo verjetno je mišljena to ptica, ki je zagledana v neko sončnost. Podobno je skratka nekaj podobnosti z prejšnjimi mišljenjem. Pa bi še nadaljevali. Tole je pa sploh hecna zadeva. Tukaj imamo v rdečih poprejih izjemno veliko pripovedi o minusu. Tudi uradna zdanost priznava, da je to minus. Čudno. Ne, da so oni kaj priznajo. No in on se pogovarja z duhom svoje matere, Asibhaja. Vedno, ko imamo krila, pomeni, da razmišljamo na te transcendentni telepatske, ko bi drugače imel način. Vedno, ko nek oblak nima nog, pomeni, da je v neki da je videnje, da je privid. Ne? To je, on razmišlja, kaj mu duh pripoveduje, duh matere. Še bolj zanimiva je pa tudi ta palica, ki kaže neko smer. Kaj je na koncu, ali je sulica, ali ni, se dobro ne vidi. Verjetno je.
Ampak zelo zanimivo pa je, da je vsaka stvar na tej zemlji ima svoj dipol. Znanost reče, tudi atom ima dipol. Torej, sever, jug, torej, elektromagnetno vhod in izhod, oziroma tudi elektroos, torej magnetna, torej pa električna povezava. Torej, človek je res I, svetlobni I v tej elektriki. In ta os je lahko tudi takšna, torej usmerjena k nečemu. Pa vidimo naprej. To je to, skratka vse. Atomi, molekule, človek, zemlja, galaksija, vse ima elektromagnetno os. Ali dipol tudi. Če naprej? Ja, tako obrišajo galaksijo. Takšna je zemlja. Vedno pozabijo tole galaksijo. Pa ne posod, sem pa da se želim, da je tudi to. Rišel več in manj to planetno. Ampak obstaja komunikacijski kanal prejemanja in dajanja. S kom se torej zemlja pogovarja, a ne? Če začnemo takole razmišljati. Če ima os. Ja, in res, naši v starem veku, srednjem veku, so takole obudavljali nebo. In upodobitve kažejo, da se duhovščina trudi, da bi razumela to zvezdo, ki pa v tem primeru malce podobna peterokraki zvezdi v morju. In peterokraka zvezda vedno simbolizira človeka. Torej roke, noge in glavo. Pomeni, da je center sveta za te bebce to edine sicer človek. Kot sužen. Ne, kot Bog. Človek ne more biti edini. Človek je samo neka čudovita oblika, ki lahko marsikaj zmore. Pustimo se presenetiti, mogoče je res Bog, ampak ne bomo se proglasili za bogove. A smo padli na glavo. Oni so. No in tukaj naslednjo podobitev. Izjemno zanimiva dvojna kača, zopet posega za Sonce. To je moje. Gremo naprej. Zdaj pa smo pri upodobitvi neba v času Ptolomeja. In vidi se, da je Mars zvrnjen na glavo, tako so videli, da je pač na drugi strani zemlje, pač ljudje dobro gledajo, na tej strani zemlje pa gore. No, ampak tukaj so upodobili nebo. In zanimivo je, da so upodobili tudi sebe kot opice. Torej, ne vem veliko, ampak skušam podpreti ta center, da vlada. Ker pa je tukaj upodobljeno nebo in zvezde, čeprav se ne vidijo, pa pomeni, da podpirajo v bistvu neko vladarstvo izven zemlje. In zanimivo je tudi to, da je tukaj v središču so štirje ovni. Kakšne živali so ovni? Nenasilne, kot jagodček, prijazne. Nasilne. Nasilne. Torej, on je simbol Ramzesa in simbol nasilnosti. Skratka, svečenika mečkam ga podkupaš, mečkam ga daviš, bo že povedal za svojo magijo, pa jo si jo bom prisvojil. To je to. Malo bom kri puščal, pa ne bom žen nekomu, kakr ima rad, pa bo že povedal za svojo čarobno besedo. In postale stvari. To je nasilnost. A s tem daleč pridemo, v duhovnosti. Ne, s tem pridemo v babilonskega stolka. No, skratka, križ je običajno tak, običajno pomeni mrtve duše. Gremo naprej. Tale je pa že malo bolj zanimiva zadeva, silno zapleteno zopet saj zame, asirski poskus povezovanja in sodelovanja človeštva z nebom. Torej, ta puščica babilonskega stolpa hoče priti do nekega središča,
do nekega, do neke centralnosti v naši galaksiji ali še hujše, da bi sodelovala pri upravljanju galaksije. Pač ljudje so bili utrgani, ampak tako pač je. Jedli so nove gobe, ne? Gob, okrog obrneš, biš Boga. Ne? Ja, uporabljali so piramide na različnih koncih, povezane med sabo, zato da bi ojačali ta sistem prodora sem gor. Torej, tukaj je mogoče en del zemeljski, en del drug konc neba in prodor. Tja. To zdaj, kar govorim, ni nujno, da imam prav. Ampak ta puščica je vseeno jasno razvidna in to je upisano kot zvezdno nebo Asurna Zipala v Nemirah. Pa gremo naprej. Veliko je poškodovanega, tako da se stvari vse uvidi. To je originalno se bilo prerisano. Še naprej. Torej, puščica predstavlja babilonski stolp. Središče je točka, ki predstavlja možnost prehoda v novo dimenzijo. In s tem bi postal nadčlovek. Še naprej. No in tukaj, če si pogledamo Ramzesovo grobnico, vidimo to čudno upodobitev na samem stropu, ki govori o izstreljevanju na duhovni način. Vse podpira to izstrelitev teh sonc oziroma komunikacijo z nebom, kajti to so zvezde v tem pomenu besede. Torej, ta puščica je nekaj zelo podobnega. Vsaj poskušajmo na ta način razmišljati. Torej, s tem so preko Ramzesa hoteli povezati človeštvo z nebom. To je bil namen. Gremo še naprej. Tukaj vidimo nekaj bolj celovito to zgodbo. Deloma sestavljamo, tukaj še nekaj seveda manjka. Sta pa oba konca skupaj združena, da si lahko predstavljamo to kanal, po katerem naj bi faraon potoval in bil izstreljen. Skratka, oziroma mogoče takole. Da ga je tukaj požrla, pa je bil nekako izstreljen. Pač potovanje je razvidno iz tega neke duše. Kajti tudi čovnički so simbol potovanja. In so lahko obrnjeni tudi, kot vidite, gravitacijsko na čudne načine. Pa gremo naprej. No, tukaj je zanimivo, naslednje. Tukaj imamo zelo veliko mrtvih. Cekane glave. Torej, ljudje, ki so bili dejansko okrog obrnjeni z odsekanimi glavami, to simbolizira, da so jih žrtvovali za časa rituala. Zato, da bi bila ta duhovna podpora, glavca preč, ne? Da bi bila duhovna podpora pač močnejša. Ko gre glavca preč, se naredi neka duhovnost in ta duhovnost podpira duhovnost glavnega faraona. In tukaj je glavca preč, ne? Tako da, to, kar so delali Inki, Azteki, no, na koncu, to so delali tudi v Egiptu, ne? In to nasploh se je delalo, kar naprej, pa še danes marsikdo verjetno dela s kakšnimi rituali tovrstne magije. Živalskimi ali še prihujšega, no? Gremo naprej. No, to je zdaj pa Ramzesovo odtrganost, ne? Torej, to je Seti prvi, pardon, nebesni sod. Pa to je spet čista halucinacija. In tukaj pač kaže tudi posamezno zvezdje, seveda, na nebu. Ampak
Če to ni halucinacija, pa res ne morem se sprijazniti, da nimam. To je huda halucinacija. Ne? Ampak oni so se šli resno te stvari. Prav gotovo so tudi precej zgrešili. Ampak prav gotovo so imeli tudi marsikaj prav. Tako da zanimivo bi bilo raziskovati. No, gremo naprej. Tale je pa ena druga, to je pa v Tentiri tempel, je pa še ena halucinacija na to temo. Neba, doživete neba, tukaj pač ima en kos, stegn in tako naprej. Marsikaj. No in zanimivo je, da je, kot so že rekel, gobe, ne? Če krok toliko, krok obrnemo, dobimo gob. Ne? Skratka, preko pejotla in podobnih gob, ne, so pač imeli še hujše halucinacije. Ampak z pripomočki si pač večjemu zaideš, ne? Torej tiste pač res malce odnese, ampak tudi nisi vreden, da bi jih spoznal. Torej, duhovno letenje faraona je bilo to, ne? On je pač imel vizijo neba in kako bo zemlja ne samo kraljevala na zemlji, ampak da bo kraljeval tudi preko pomagal, skratka, kraljevati na nebu, oziroma da bo dobil znanja, ki jih bo prinesel na zemljo iz neba. To je njegovo Ikarosov let, to je njegovo letenje proti nebu, Ikaros. Gremo naprej. To pa je sploh halucinacija, ki pa je čisto zmedena za časa srednjega veka. Skratka, vidimo, kako se je v času iz tistega klinopisja, ki bo daleč najmočnejše, kako se je zgodba vedenja v nebu razvijala v smislu pomešanja jezikov, potem rekel, ne, babilonskega. Torej, sanjarenje in kaos, ne, zamenja prvotna vedenja. Torej, srednjeviški so imeli vesolja, je to. In so posamezne zvezdice sicer označene in današnji horoskopi pač te stvari še nekako propagirajo. Pa zopet, prosim, da gremo naprej. No in kaj se dogaja s temi, ki so visoko na nebu v svoji glavi? In ne samo v svoji glavi, tudi v svoji elektropotenci, ki sem jo prikazal. To je morda resnejša stvar, ne, kot da je samo v glavi. Enostavno imamo tukaj podobitev sončnega voda, kolo in dve kači, pa vosje skupaj in tukaj imamo spodaj mrtve. Zato, ker je bil Ikarus nesposoben v svojih vizijah določevanja središčnih vrednot in tako naprej v komunikaciji z vesoljem in je enostavno povzročil, da so se na zemlji zgodile vojne in kaos. Ne? Skratka, to je palec Fajatona ali pa tudi Ikarosa. Zaton. Ne? Je pa 400 pred mojim štetjem v Cleveland Museum of Art. Spet neka ZDA, kaj ima to za početi, a ne če to je iz Italije. No, tukaj zgore imamo spet Hermesa, pač hoče čarati, ne? In ta želja po čaranju, obladovanju, tudi združevanju nebesnega sonca in zemlje, je pač strašno močna. Torej, hoteli so, hočejo vodati, ima tudi tiaro na glavi, ta Hermes, v tej podobitvi. In tukaj je tudi razlog, zakaj so ljudje zombi ali zakaj so tako psihično odvisni. Ja, zaradi teh vibracij, ki jih ti ljudje delajo na različne načine, metode, danes že tudi tehnološke. Ampak prav bi bilo ravno obratno, da so ljudje samostojni. No, gremo še naprej. Tako, torej on si je zamislil os sveta, v tem primeru Zemlje sicer, ekliptika je razvidna. Sledi je en hud problem. To je iz prvega stoletja našega štetja, oziroma pred našim štetjem, pardon. In je po enem starem grškem kipu narejen. Ampak
Sama cerkev je govorila še par stoletij nazaj, da je zemlja ploščata. To pomeni, da so sistematično legali in so natančno vedeli, da ima celo ekliptiko, ne samo, da ni ploščata. Vse reče se norčujejo iz zdrave pameti in kar naprej. Zanimivo je, da so oči poravnane za to osjo. Torej njegova centralna misel je tega framacona, ne, ki drži nebesni slon. To je v bistvu framaconska poza. Daj pa razlagano, Herkul kot Atlas. Aha, se upravičujem, 150 našega štetnja. Sam je vseeno upodobitev enega starejšega kipa, se upravičujem, to je napaka. No in ta zemljeno os pač ima svojo precesijo, tukaj tudi nariz. Torej se dejansko vrti kot vrtavka, kot je stroka lepo ugotovila. No, gremo naprej. Tukaj je v bistvu ponovitev par stvari in problem tega jabolka, problem tega znanja je tukaj malce dodatno opisan kot kapljica. Tam zgoraj pa še nadaljujemo. Ja, problem tega jabolka. Ne? Skratka, poseči za znanje tam zgoraj, ki ga prinesiš kot jabolko tu spodaj, je problematično. Saj na tej starosumerski upodobitvi je tako zapisano. To jabolko je lahko zastrupljeno, torej so lahko znanja takšne, da jih nisi sposoben obvladati in tebe obvladajo in te manipulirajo in vprašanje, kaj je sploh v ozadju. Ampak to je Pandorina skrinica oziroma to je zastrupljen rajski sadež. No, to je zdaj problem rajskega sadeža. Kot vidite, spodaj so zanimive tudi te vaze, iz njih teče energija in so simbol nekih izvirov energije. Tudi razpolaga z njimi. On lahko človeku da energijo ali jo povzame. Zanimivo. Lahko tudi nekaj kreira. Dobre, bomo naprej. Tukaj je pa tale rogati mož. En rok se mu odlomil. Ponuja dva različna granatna jabolka temu vernemu človeku, duhovniku. On gleda proč in reče ne hvala. Ne ve kaj, kaj izbrati. Ali strupeno ali zdravilno. Ali strupeno ali zdravilno, se ne ve kjero je zdravilno. Ta sveti Peter je tukaj, ne? Je narejen kot neko grozljivo bitje z kurjimi, petelinimi nogami. Zveri so tukaj upodobljene, različne. In seveda moški, močne prsi, kar je, kot sem že rekel, še problem spola v zadnji. Tukaj je sicer še ena podobitev, še nek nek Zeusa, kako neko više bitje, še nekaj gleda. No in to bitje je tudi besno, je bes. Sama beseda, beseda je bes, eda. Kdo nam je poklonil besede? Ne? Kriza. No, kakorkoli, tukaj je podobno kot nek hudič, kot nek skušnjavec, satan. Torej, sadež ane, ne? Sad ana, ne? Sad, sadež ane. Je podobno kot nekaj problematičnega. Ne? No, tukaj je pa
rajsko jabolko podobljeno kot granatno jabolko, ki pa v bistvu simbolizira to sožitje. Vse te posamezne celice tega jabolka v bistvu so ena poleg druge in tvorijo neko veliko skupnost za okrožene celote. To je rajski sadež. To je simbol raja, granatno jabolko in je čudovit simbol. V tem primeru. No, pa bi še naprej šli. Tukaj smo pa spet pri Someni. Čeprav napisan je pač tako, da se ne ve, ali je to akadsko ali pozno akadsko obdobje. No, ampak zopet imamo ta meč, ki je P v tistem Pax Christi. V bistvu pa ta dva meča zamenjujeta dve kači, ki sta pa v bistvu eno in isto, oziroma imata skupnega prednika kakorkoli. In sta soočeni sami s sabo. Mi v današnji civilizaciji smo soočeni drug z drugim. Sploh ne vemo, kaj bi drug z drugim počel, ker smo itak, ne? Ker smo. Ali pa ne. Eni znajo biti čudoviti, da smo družili. Ampak to je redkost. Skratka, če ste pa že popolnoma obnorili, pa pojdite skupaj, pa boste že te svoje probleme reševali drug z drugim. Ne? To pomeni. Ne? To sta v bistvu, kerubina, ki straži ta rajski vrt. Pa, bi zopet, če bi imel malo boljš tole, bi tudi te stvari razrešil malo boljš kot sicer lahko. Ker, se, da, ker so napisi silno zanimivi. No, gremo naprej še. To je še ena upodobitev istega, se bila s tem primerom, je pa tukaj še ta bula sredini, oziroma to rajsko jabolko. Mislim, to neko raj, to jabolko, ki morda jabolko skupne osi, kako še nas znata sami kači, krira. Torej, to sta kači, našega kundalinija, našega pretoka po kotenjači, pa tudi moškosti in ženskosti, podobljenje na tem zlatem sumerskem reliju. Pa nadaljujemo. Skratka, tukaj govorim, da so bili pač veliko krat pripeljani pred vrhovnega sodnika, tudi kralji, kot je bil Mino, se bi tudi pripeljal, no v tem primeru pa celo problema Abela in Kajna morda, pa bi skratka povedal, da je tudi Prometej bil tisti, ki ga je sam vzel seveda po starogrški pravljica in povedah mitologiji no, zavrgal. Skratka tudi Prometej sam, ki je spadal med izjemne vedeže, je bil pripeljan in sojen pred sodnikom. Vsi te bogata živali, kot so pač kozorogi in podobni, so bili simbol želje poznanja. In so bili problem, ker so preveč hlepeli po znanju, ne da bi znali razumeti situacije, da se svinjam ne smije metati pisarov. To je tudi moj problem očitno. Pa ne tukaj le, ampak na splošno. Ker imam na spletu vse nekaj stvari. Pa gremo naprej. Ja. Zopet, v tem primeru celo ta, ki je pripeljan, daruje enega od svojih rogatežev, ki so preveč hoteli gledati, ne, temu centralni oblasti in vedenju. Kaj ta zopet oblikoval nek P, da je to problematično. Sama beseda P je sprememba. Nemo spremembe. Pokati. Spremeniti. No,
če gremo kar naprej. Še ena podobitev, človek, ki je bil kot Minos, je bil kot Ikarus, čeprav v tem primeru ni Minos, je drug, zopet zagroženo mu je bilo, da bo ubit, ki je grožna proti temu, to pomeni, menili so, da je duša tudi na temu, na temu predelu glave, oziroma tilnika, pardon, je bil pripeljan zopet pred sodnika. Torej, zdaj gremo lahko hitrejše naprej, da si še kaj pogledamo. Na temo smo v svečini, ko so nosili marsikaj, ta pa je nosil čarovnica, recimo. Ta drevo, ki ga je čarovnica posedovala. Torej, oplenili so neko svetišče in ga tudi zradirali. Torej, to je neko bitje, ki je pač postavljeno na glavo. Gremo še naprej. No, tukaj sem v bistvu razstavili že malo bolj zase, ni dobra resolucija, ali pa mogoče. Ja, mogoče bi samo omenil, da je Nin Hur Sak, ne? Je prva mati sedanje generacije človeštva, to je Eva, Hava, pri nas so rekel Ava. Zato imamo pri nas ime Don Ava, Donava. Don je gospod, Ava je pa gospa, kot naša Eva. Ali hebrejsko rečemo Hava, Hava, pri nas rečemo Ava. No, ona naj bi ustvarjena ljudi, cilj, torej seveda, s pomočjo, pač teh arhontov seveda, s ciljem, da se prejšnji rod mogov delovno razbremeni, ker smo pač na začetku so bili pač bolj za kritiska, so ženska dela oziroma pač kopanje in podobno, ampak problem bil, da se, so se hitro razmnoževali in je nastala populacijski problem s številčnosti in s tem ogroženosti tistega starega reda. Ne? No, in svečenice so poskrbele, da je tretjina nosečnosti ni bila uspešnih, uvedejo celibat, že za časa, kakvi so šli pred novim štetem, so uvedli celibat. Skratka, simbol, njihov simbol je bila pa omega. Torej, vsi ti simboli, ki se danes razlagajo, so v bistvu najdemo v Sumeriji. Zato ni pošteno, da ne bi vedeli nič v Sumeriji. Ali pa akadski dobi. No, kasneje se preminuje v Ninsar in skratka pride do vedno bolj odkritega bojevanja znotraj različnih rodov, generacij človeštva oziroma tudi med ljudmi samimi. Pa, če kar nadaljujem, ja, torej, tukaj imamo pa mogoče še zaključila pesem današnjega srečanja. Vse je mir, ne? Vse je mir. Vse mir je. Kljub pokanju na vse strani, neskončnih kolobarjev groze, stiske in prekletstev, ko družimo se z napačnimi, ujeti drug v drugega, svet zori v lepoti biti, v upanje, ko posameznik prebije v ljubezni, kot čebela najde smisel, cilj in med svoje dobrobite. Ptiči smo, na vse strani se sprehajamo, svet spoznavamo in predvsem sebe klešemo, lepota postajamo. Smo sestavljeni iz drobirja vesolja. In sami smo urejevalci vrta, majhni, skromni, šibki, pa v razvoju ego. Toliko za danes, drugič pa še kaj več. Hvala.